Jana Vnuk, lepo vas pozdravljam. Pozdravljeni tudi vi. In vam čestitam za vaš prevod pesmi poljske pesnice Ane Švjerščinske. Hvala lepa. Ne vem, katera knjiga po vrsti letos vaša je to. Mislim, Četrta. In letos izide še kakšna vaša knjiga? Ja, predvidevam, da bo letos izšel še 4. zvezek zbrane poezije Česlava Miloša. V neki notici na koncu knjige sem prebral, da pravzaprav niste študirali poljščine, ste pa nekako potem pozneje postali vrhunska prevajalka. Ne, jaz sem študirala slovenščino in angleščino, ampak sem hodila nekaj časa na različne lektorate, sem hodila med študijem na filozofski fakulteti in nekako poljščina mi je ostala. No, z drugimi jeziki se nisem pozneje ukvarjala, s poljščino pa, oziroma sem bila pozneje bolj samouk, ker tisti lektorat so bile le bolj osnovne zadeve. Zakaj vas je pritegnila poljščina, zakaj poljska književnost? To je komplicirano vprašanje. V bistvu jaz sem se v srednji šoli učila ruščino in sem zelo rada ruščino in ne vem, zakaj nisem pisala te ruščine na študiju. Verjetno zato, ker so tam začenjali od začetka, jaz njo pa v bistvu že kar dobro znala. In nekako mi je poljščina to željo po ruščini nadomestila. Tudi od takrat se z ruščino nisem več ukvarjala, ker bi tudi imela malo interference. Zakaj pa tudi književnost, Takrat je Česlav Miloš dobil Nobelovo nagrado in meni je bil pač ta pesnik izjemno všeč. In tudi Miloša prevajate, ne? Ja, njega sem prevajala izjemno veliko, in eseje in poezijo. Vrniva se k knjigi, o kateri se bova danes pogovarjala. Najprej, kdo je Ana Švjerščinska? Ana Švjerščinska je pesnica iz generacije Česlava Miloša, par let starejša, ki je v bistvu zablestela svojo prvo pesniško zbirko tik pred drugo svetovno vojno. Po vojni pa je zelo dolgo nekako obstajala na obrobju literarnega življenja, bolj se je ukvarjala z dramatiko, z gledališčem in s poezijo za otroke, dokler ni v 70. letih ponovno zablestela, da tako rečem, svojo feministično zbirko Baba sem, z zbirko, v kateri je upovedila svoja vojna doživetja, to je Gradila sem barikado, in potem je še nekaj zbirk, ki so prav tako imele velik odmev. Tako da Ana Švjerščinska danes velja za največjo in prvo feministko v poljski poeziji, obenem pa tudi za eno izmed redkih avtorjev in avtoric, ki so pisali o Varšavski vstaji. Omenili ste Miloša. In Miloš je tudi prevajal Ano Švjerščinski. Napisal je tudi spremni esej k temu svojemu prevodu in v tem eseju, kot navajate v knjigi, med drugim tudi zapiše, da je pesnica značilna pesnica, ker kombinira nekako poljsko zgodovino in tako naprej. Ko sem pa bral te vaše pesmi, sem našel precej zgodovinskih referenc, ampak tisto, kar mi je res nekako pritegnilo, je to, da tako sugestivno, neposredno, lepo piše o osebni izkušnji, o izkušnji ženske, o odnosu do lastnega telesa. Skratka, kot da je nekako zgodovina nek obvezen motiv, nekaj, kar je bolj v oklepaju. Ne vem, v bistvu v tej zbirki Gradila sem barikado, se mi zdi, da je ta zgodovinsko doživetje, da je kar nekako v ospredju. Za vse druge zbirke imate pa seveda prav. Tudi v prvi zbirki, ki je tako pretresla takrat mladega Česlava Miloša, da je od te pesnice res veliko pričakoval in je na koncu njenega življenja rekel, da je ta njegova pričakovanja izpolnila. V tej zbirki je pa nekako bolj nekakšno brezčasje. Mislim, tam je veliko zgodovinskih motivov, ampak so upovedani bolj kot nekakšne slike v gibanju. Ta zbirka je zelo zanimiva. Njen naslov je, če se ne motim, Pesmi in proza. Išla je leta 1936. Vi ste dejali slike. Te pesmi so nekoliko hermetične, nekoliko se izogibajo času, so nekako zabrisanim časom. Hkrati so pa zelo povedne. Pritegnijo s temi svojimi podobami, nagovarjajo bralca, ampak bralec je lahko tudi nekoliko izgubljen.
Ja, to je bila morda najradikalnejša zbirka predvojnega poljskega modernizma pesniškega. Občudovali so jo takratni pesniki, avantgardisti, tako v bistvu neke vrste učitelj, bi lahko rekla, Čehovič, ki je bil nekako iz teh nekako učitelj teh mlajših avantgardnih pesnikov, kot so bili recimo vilnski avantgardisti s Česławom Miłoszem in pa tudi drugi, recimo literarni kritiki iz njene generacije, iz njune generacije so to zbirko nadvse hvalili. Šla je po samozaložbi v Borni nakladi 200 izvodov, tako da dejansko je bila nekako zelo prezentna njeni generaciji in literarnim krogom. Ne moram reči, da je bila recimo zelo razširjena med ostalimi bralci. Je pa zelo značilno, ja, da so ona o teh pesmih sama rekla, da so to pesmi naslikane, da so to slike naslikane z besedo, nekako tako se je izrazila, ker njena prva poklicanost je bilo slikarstvo. Ona je odraščala v ateljeju svojega očeta, Jana Šverčinskega, in v precejšnji revščini in si v bistvu zelo želela študirati slikarstvo, ampak je morala že skoraj preživljati družino. Oče je bil zanesenjak, ki ni hotel odstopiti od svojih veličastnih zgodovinskih fresk, kombiniranih tudi nekako s futurizmom, tudi precej nenavadna kombinacija, in je zato le stežka preživljal družino. In ona že v srednji šoli začela s korepeticijami preživljati družino. Živeli so v precejšnji revščini, tako da si pač študija slikarstva ni mogla privoščiti in je nekoliko nevoljno pač se odločila, da bo pač rajši pisala in se je upisala na polonistiko, ki jo je zaključila, in tam se je navdušila nad zgodovinskimi obdobji poljščine jezika kot takega, se pravi renesanso, barokom. In vse to je razvidno v tej prvi zbirki, tako njena seznanjenost s slikarstvom, kot njena v bistvu poznavanje zgodovinskih faz poljskega jezika, tukaj je veliko arhaizmov recimo, in pa tudi Se upravičujem, ja. Vi ste te arhaizme kar ohranjali, ne? Ja, nekatere sem, ja. Mogoče ni vedno čisto isto obdobje, ker je pač treba upoštevati širimo, ampak sem poskušala. Ko ste izgovorili priimek pesničinega očeta, sem imel občutek, da je nekoliko drugačen, kot je pesničin. Ja, Šverčinski, tak priimek v poljščini ne obstaja, obstaja pa priimek Šverčinski in to je priimek njenega očeta. Kot vsi takrat se je rodila Ana Šverčinska pod rusko oblastjo in domneva se, da je pač ruski uradnik narobe zapisal ta priimek, čeprav je precej kompliciran, v njeni obliki še bolj kot poljski. Ona ga pač ni nikoli spremenila, ne ve se zakaj. Imate mogoče kakšno hipotezo, zakaj nikoli ni spremenila napake? Ne, jaz je nimam. V bistvu, ne vem, nekateri Poljaki so pisali, da je njena oblika priimka nekako bolj zveneča, da bolj spominja na nekakšno ptičje petje ali čebljanje, čeprav jaz v besedah, ki se jih takole na pamet spomnim, ne vidim utemeljitve za to. Če ostaneva še pri njeni biografiji, v vaši knjigi sem našel tudi podatek, kako je postala članica pisateljskega združenja. Ja, postala je že po prvi objavljeni pesmi, ki jo je poslala na tečaj Vjedomošči literatskih, se pravi literarnih novic velikega časopisa, in je tam osvojila z njo prvo nagrado, to je pesem Poldan. To nagrado si je delila še z 2 pesnikoma, 3 glavne nagrade so priznali tisto leto in ta pesem je zadoščala za članitev v Društvo pisateljev, Zvezo pisateljev. In tudi ta odločitev, da izda svojo prvo pesniško zbirko v samozaložbi, je zelo zanimiva. Priča med drugim tudi o samozavesti. Ja, o veliki samozavesti. Mislim, da je to lastnost, ki je njej, vsaj kot pesnici, mogoče v življenju manj ni nikoli manjkalo. Odkot je zajemala to samozavest? Vem, mogoče ravno iz tega zgodnjega boja za preživetje, ki ga je morala že kot deklica doživljati. Imela je tudi strašno razvit socialni čut, sočutje z revnimi, z izgubljenimi, z živalmi. Verjetno je to izhajalo iz izkušenj otroštva, pa mogoče pozneje tudi iz izkušenj vojne. Kot ste omenili, svojo prvo pesniško zbirko je objavila leta 1936, potem pa ni objavila nobene pesniške knjige vse do leta 1958. In to je videti kar dolg premolk, ne?
Ja, na Poljskem je vojna zelo dolgo trajala, a ne? In verjetno med vojno se ni dalo, je pa izdajala recimo knjižnice za otroke, to vse zdaj niti ni več dostopno in v bistvu je v tem obdobju precej pisala drame. Reč drame je skoraj malo nenavadno, ker se je največ ukvarjala z eno samo dramo, ki se je na koncu ohranila vsaj v 10 verzijah različnih, prilagajala jo je po vojni tudi za različne uprizoritve in jo je prvič napisala, mislim, sredi vojne, ravno tako za nek natečaj, kot ne že pred vojno, mislim, da je naredila radijsko igro na to temo, pozneje med vojno prvič tako dramo v 9 prizorih, pozneje je bila to drama v več dejanjih in to je drama, ki se včasih imenuje Orfej, včasih pa Orfejeva smrt. V njej je razvijala nekaj zelo originalnih tez, recimo tudi svojo teorijo smeha, ki je zanjo zelo pomemben tudi v poeziji, pa tudi v življenju in v dramatiki. Tako da ni to bilo zato, ker ne bi ničesar počela. Ne. Tudi v tej zbirki iz leta 58, kot ste rekli, je precej novih pesmi. Je natisnila to prvo zbirko, ampak je dodanih tudi veliko novih pesmi. Zbirka je šla leta 1958 in v marsikateri potezi ohranja tudi značilnosti zgodne poezije. Tu so lahko po eni strani reference na antiko, so tudi že, vrstice verzij o izkušnji o getu, ampak ta poezija še vedno nekako ostaja v primerjavi s poznejšimi nekoliko hermetična. In to je bilo zame morda celo odkritje, kajti predstavljal sem si, da je takrat v 50 letih bila poljska poezija nekako bolj socrealistična, bolj preprosta, bolj razvidna. Ta poezija pa je nekako, vseeno poezija za pesnike in pesnice. Ana Šveščinska je v bistvu, kot sam Miloševa generacija, če tako rečem, ni pisala nikoli te socrealistične poezije. To so bili ljudje, ki so bili starejši, ki so dozoreli že pred vojno. Drugače, mlajši so to počeli, tudi Šveščinska, se upravičujem, tudi Šimborska ima tako fazo, medtem ko ona takšne faze nima. In zdaj mogoče je v tem tudi del odgovora, zakaj je tako dolgo molčala kot pesnica, a ne, da se pač temu najhujšemu obdobju pritiska izognila na ta način. In ohranila svojo svobodo, samostojnost. Ja. Čeprav je pa nenavadno, ker prav o njej so si radi mislili, ne, da je v bistvu zagovornica režima ravno zaradi te njene prirojene socialne žilice, zaradi njene te v bistvu skoraj socialistične orientacije, ki jo je pa prinesla že izpred vojne. Ona je bila recimo članica ženskih organizacij po vojni. Veliko družbenih akcij je spodbujala, recimo borila se je zagnano proti alkoholizmu, pisala pisma na to temo oblasti in časopise in literarna srednja se odkrito povedano delala norca iz nje. Ker tam je bil alkohol seveda zelo legitimno sredstvo preživljanja časa. V vaši knjigi so tudi pesmi iz pesničine zbirke Črne besede. In čeprav že naslov, pa tudi marsikatera pesem vsebuje socialne konotacije. In naprimer že pesem Žensko manjoki, tudi pesem o ženskah o ženski. Črne besede so nastale kot drama Smrt v Kongu. Leta 1967 so išle kot pesmi, ampak predtem je obstala drama Smrt v Kongu in to je bila drama o umoru Patrisa Lumumbe. In pozneje, ko ta drama ni bila več tako aktualna, je Šveščinska zbrala vse pesmi iz te drame in jih izdala kot samostojno zbirko. Tukaj so tudi socialni poudarki, še bolj pa razmišljala o emocionalni teži teh pesniških stanj, teh ekstatičnih stanj, ki jih upoveduje. Nekako je tej črnski umetnosti pripisovala veliko moč, veliko ekspresijo, veliko moč izražanja čustev, od besa do sovraštva, do ljubezni, pa tudi seveda je tudi ta moment zaklinjanja tukaj, se pravi čarovnije. Kot da bi razumela to kulturo kot neke vrste možnost za samoosvobajanje. Ja, ena od literarnih zgodovinark je zapisala, da se v tej zbirki pojavi prva baba. Prva baba v poeziji Šveščinske in to je črnska ženska. Mogoče še kakšno besedo, dve o tej besedi baba. Ta beseda baba v poljščini funkcionira ravno tako kot v slovenščini. Ima pretežno negativen pomen, pomeni staro žensko, grdo žensko, mojo ženo, recimo.
z moškega stališča. Pomeni tudi, ampak ne vem, vsaj da se jo pa uporabi tudi pozitivno, tudi predšviščinsko se je dalo pozitivno uporabiti. Jaz recimo iz slovenščine čisto poznam primer babe gremo na kavo ali pa kaj takega. Ne? Tudi ženske med sabo se tako naslavljajo. In pater Gržan uporablja to besedo tudi v pozitivnem kontekstu. Ne? No in Šviščinska je to besedo uporabljala zase in za svoj lirski subjekt. Nekoč je pač rekla, da ona je baba, da ona ni dama, kot je bila kakšna predvojna pesnica, recimo, ne? Najbolj znana, recimo ta poljska Sapfo. In je tudi v bistvu se identificirala s temi babami. In kaj so babe? Recimo, če pogledamo v zbirki Baba sem, babe so kmečke ženske, babe so te klošarke, ki sedijo v Krakovskem parku, s katerimi se je tudi v življenju pogovarjala. Ona je znala tudi pristopiti do takega človeka, nikoli jih ni zaničevala, prezirala. Babe so recimo tiste zlorabljane žene, ki jih mož pretepa in tako dalje. Ampak rekla je tudi sebi, baba sem, od ta naslov zbirke, jaz mislim. Tako da baba je tudi neka polnokrvna ženska, ki živi polno življenje, ki se zna postaviti zase. Kako oblikuje svoj lirski subjekt? Njen lirski subjekt, kot ste tudi vi že omenili, je v začetku v prvi zbirki zelo skrit. Tam ga skoraj da ni, prvoosebnega lirskega subjekta ni. Odmaknila se je v te zgodovinske prizore ali v ekfraze, se pravi opise slik, ali v množinski subjekt, mi, oni. Medtem ko pozneje je postajal nekako bolj avtobiografski ta njen lirski subjekt, oziroma bolj nekako je postopal v spredje, ker je recimo povedoval teme, ki so bile šviščinski kot ženski blizu, bodi si erotične teme, kot v 3 ciklih v zbirki Baba sem, kjer jih izgovarjajo takšne teme, opisujejo trije lirski subjekti, poimenovani z imeni, 3 persone, no, če se izrazimo tako po Kavafisu, recimo. Ne. In medtem ko pozneje v Vetru recimo se prvič avtobiografske teme vtihotapijo in tudi pesnica sama v tem uvodu v eno od zbirk, ki je ponatisnjen v Džingiskanu v kopalnici, v bistvu govori o tem, da se je z Vetrom začela odpirati za avtobiografske teme in da je postala zelo odprta in da govori tudi o sebi, da se je to skrivanje osebnega življenja in zgodovinskih okoliščin popolnoma umaknilo nekakšni večji izpovednosti. Iz Vetra bi recimo omenila iz te zbirke pesmi o materinstvu. Ker materinstvo za Šviščinsko nikakor ni bilo lahka tema in nikakor ni bilo lahka naloga v njenem življenju. Zdelo se je, da ji jemlje avtonomijo, da ji jemlje možnost ustvarjanja, da ji jemlje čas za ustvarjanje. Zato so te pesmi precej ambivalentne. Pozneje se mi zdi po babi v zadnjih zbirkah Srečna, kakor pasji rep ali Trpljenje in radost, se mi pa zdi, da Šviščinska spet izstopa nekako v neko brezosebnost, da se v bistvu izniči v teh svojih pesmih, da so to kratki utrinki, pogosto zelo tragični, pogosto pa zelo komični, kjer se nekako ta njena individualnost raztaplja v neki splošni ženski usodi, spet ali celo človeški usodi. In no tako. Prej ste omenili zbirko Veter iz leta 1970, te pesmi, ki so mogoče nekoliko ambivalentne o materinstvu. Te pesmi sem bral pravzaprav kot izraz njene svobode, da prizna neka stanja, ki jih mnogi zamolčijo, ki so morda celo še vedno nekako tabu. Tako da sem imel kot bralec občutek, da se praktično pesnica res osvobaja iz pesmi v pesem, iz zbirke v zbirko. Ko ste pa omenili prej tudi to usodo lirskega subjekta in te njegove primene, sem se spomnil na pesem Prostor. To je pesem, ki je šla v zbirki Veter in bi vas prosil, da to pesem preberete. Prostor. Sem nenaseljeni prostor. Ne poseljujte me, ne opremljajte me, ne ustavljajte vame ničesar. Niti imena, niti dobe, niti spola, niti pripadnosti človeški vrsti. Sem vsega osvobojeni prostor. Jana Vnuk, hvala vam, ker ste nam prebrali pesem Prostor Ane Šviščinske. Ta pesem se mi zdi res izjemna.
Nastala je pred letom 1970. Predstavljam si, da je bila takrat ideologija na Poljskem precej homogena. Mogoče je obstajalo tudi katolištvo, ki je bilo verjetno v neki opoziciji, tudi verjetno nekoliko aktivno. Ampak pesnica dobesedno argumentirano izstopi iz vrste plemen. Izstopi. Ja, ta pesem dobro ponazarja to, kar ste prej opazili sami, da v bistvu ta lirski subjekt se tako rekoč čisto raztopi, izgine. To je v bistvu čisto izginotje lirskega subjekta v tej pesmi. Ona je pogosto tudi pisala ni me. To se nekako ponavlja kot refren v njenih poznih pesmih. Mene sploh ni v tem smislu. Drugače pa glede tega katolicizma, ja, po vojni je seveda bilo velika osvoboditev žensk, v bistvu v socializmu, to je bila velika emancipacija žensk in Ana Šveščinska je pri tem z veseljem sodelovala, bila je članica ženskih organizacij in tako dalje. Kot v bistvu precej skrajna, čeprav nekako sama iz sebe črpajoča feministka, je v bistvu pisala tako ostrih besedah o tej razliki med moškim in žensko. Pisala je, da so ženske tiste, ki rojevajo nove sužnje za nove moške, da so tudi kritiki tiste in nove dobe. Gospodarje. In nove gospodarje, ja. In mislim, da so tudi kritiki tiste dobe to opazili, ker je eden od njih zapisal, da v bistvu Šimborska vodi v pesmih razredni boj, samo ne razredni boj med dvema socialnima razredoma, ampak med moškimi in ženskami. To je pač en aspekt njenega ustvarjanja, ni to nekaj, kar bi bilo stalnica. Dejali ste Šimborska, ne? Ampak to se zgodi, ja. Tako, ja. Ja. Je tudi nekako znala udejanjati v življenju to, o čemer je pisala vsaj v poznih pesmih. Ona je recimo se ukvarjala z jogo, se ukvarjala s tekom po krakovskih parkih, je v bistvu se družila s temi klošarkami in tako in ženskami z dna. Imela je tudi zelo dober občutek za živali, zelo nekakšen čustven odnos do živali, čuteč, kar se izraža v njenih čudovitih otroških pesmih. Recimo o kravi, ki ima najlepše oči, ali o ptiču, ki nam bo nekaj zelo modrega povedal. Jaz upam, da bom kdaj lahko do konca prevedla tudi te pesmi. Delim vaše upanje. Tako, no, da je tudi v življenju ona vse to udejanjala, tudi planinarila je, hodila je v hribe s to svojo pozno ljubeznijo Oleščukom. In kaj sem še hotela reči, veliko tega, kar danes občudujemo v pisanju Olge Tokarczuk, je kot nekaka velika predhodnica v poljski poeziji počela, govorila in pisala že Ana Šveščinska. V tej knjigi zadaj sem dodala v njen življenjepis anekdoto, kako je ustavila lovca s puško na cesti in mu rekla, a greste morit, a ne bi rajši pustili tistim zajcem živeti na ta lep sončen dan. To je bilo takrat nekaj nezamisljivega v poljski kulturi, ker še danes je to precej težka tema. Takrat pa je bilo to sploh nekaj, zaradi česar so na njo gledali kot na nekoga, ki je dobesedno znorel včasih. Skratka, bila je zelo močna osebnost, pravzaprav že kar filmska junakinja, ne? Ja. Čeprav se pa iz teh intimnih zapiskov, ki so išli, mogoče ne najbolj posrečena knjiga, ker je z njeno zapuščino zelo problem, v bistvu nihče ne ve, kaj v njej je. Se pa vidi, da je bila kot ženska tudi zelo krhka, da so jo kljub vsemu mučile te recimo družbene zapovedi, te družbena pričakovanja, da je strašno prizadela ločitev od moža, ker se pač ni počutila družbeno sprejeto v vlogi ločenke. To me je zelo presenetilo, ko sem to brala. Družba je bila verjetno manj tolerantna takrat, ne? Je pa v bistvu ona tudi zelo opažala to, ko se je v bistvu z tem upiranjem proti oblasti, proti režimu, se je v bistvu spreminjala zelo vloga ženska, ne? Ker tukaj je bil kljub vsemu povojni režim tisti, ki je podpiral anticipacijo žensk, v bistvu to podzemlje in to recimo Solidarnost in Cerkev so pa to spodkopavali. Ne? Njim je šlo pa rahlo v nos, da so se ženske osvobodile in ona je to zaznala v bistvu, da pač ta upor proti oblasti ni vedno uprit ženskam. Takrat se je krepila vloga katoliške cerkve. Samo zato to dodam, kar ste prej omenili. Ne? Knjiga vsebuje tudi nekaj prispevkov, kratek esej, potem v nekaj letnicah, ampak zadnja pesem, ki je objavljena v knjigi, je pesem z naslovom Zadnja pesem.
Ja, to je pesem, ki jo je napisala, preden je šla v bolnišnico na operacijo. Po tej operaciji sicer ne kar na operacijski mizi, ampak kmalu zatem je pa umrla. In ta pesem je bila prvič objavljena že po njeni smrti. In je še en dokaz več, kako je bila res pogumna. Ja, zelo radikalno pogumna pesem, zelo neposredna. Jana Vnuk, predstavili ste nam nekoliko poljsko pesnico Ano Šverščinsko. Zdaj me pa zanima še dvoje. Najprej vaša izkušnja z založbo. Ali je bila založba korektna? Pomeni, ali ste dobili honorar pravočasno, ali ste imeli možnost recimo vplivati na izbor lektorja in podobne stvari. Ja, dobila sem honorar zelo hitro, to moram povedati. Tukaj je urednik poskrbel za to, Andrej Ilc. V bistvu se mu zahvaljujem tudi za to, da je Šverščinsko uvrstil v to zbirko, čeprav je pred kratkim šla njena druga knjiga. Lektorico ima Mladinska knjiga samo eno in pač lektorira to zbirko, to je moja stara znanka, tako da v bistvu vem, kaj pričakujem, tudi ni bilo popravkov, poeziji je pač težko karkoli popravljati, tudi ne pričakujem, da bi moral lektor za mano karkoli popravljati, sama poskrbim za to. Konec koncev sem jaz bila dolgoletna lektorica tudi sama. Ste dobili avtorske izvode? Ja, vse, tukaj je res vse bilo v redu. Mislim, jaz tudi z založbami, ko sodelujem, nimam kakšnih posebej slabih izkušenj. Mogoče je kakšna, ki je znana po zamujanju s honorarji, ampak vem, da zadnja leta je to tukaj zelo urejeno, no, vedno dobim sproti. In še zadnje vprašanje. Kako kot prevajalka veste, da je to res to, da je prevod v redu, da je narejen, da je dokončen? To v nekem trenutku začutim. Zdaj ne vem, koliko je v tem res verodostojnosti, koliko pa naveličanosti. Dejansko, ja, jaz svoje tekste veliko popravljam prvo verzijo in v nekem trenutku začutim, da je stvar zaključena. Jana Vnuk, hvala vam za vaš izbor, prevod pesmi poljske pesnice Ane Šverščinske in hvala za pogovor. Hvala tudi vam.